Pozdravljeni. Tokrat so naša osrednja tema strokovna besedila. Strokovna besedila lahko prepoznamo že na prvi pogled. In sicer vsako strokovno besedilo ima bodi si na koncu besedila ali pa kot opombe pod črto navedene vire, na katere se sklicuje. Poglejmo si najprej, kakšni so splošni nasveti za pisanje oziroma izdelavo diplomske naloge. Diplomske naloge očitno sodijo v to zvrst strokovnih besedil. Kot prvo je koristno, da pogledamo, kako diplome sploh izgledajo, kako so napisane in tako naprej. Skratka, beremo, pogledamo dobre primere oziroma avtorje. To so druga diplomska dela, ki so bila že končana na naši fakulteti. Potem moramo seveda z področja, z katerega delamo diplomsko delo, zbrati relevantno literaturo. V naslednji fazi moramo narediti načrt, kaj želimo z našo diplomo doseči, kaj želimo implementirati, kaj želimo razložiti, in to seveda potem tudi naredimo. Za vsako pisanje je zelo pomembno, da si naredimo nek načrt, kajti to, kar nam bo jasno v glavi oziroma na papirju, potem bo to jasno tudi v samem izražanju, v sami nastali diplomi. Splošno pravilo velja, da skušamo izražati naše misli čim bolj preprosto in razumljivo. Da bi to dosegli, je skoraj nujno, da si za pisanje rezerviramo dovolj dolge časovne bloke. Napisati diplomo v, ne vem, polurnih segmentih je zelo težko in tudi rezultati ne bodo dobri. Zelo je pomembno, da nekako pilimo to besedilo, se pravi, da prebiramo, pregledujemo in popravljamo to, kar smo že napisali. Bodi si sami oziroma v kasnejših fazah nam pri tem lahko pomagajo tudi drugi. Kakšni so običajni koraki pri pisanju? Prvo točko smo že omenili. Potrebno je pač enostavno zbrati gradivo z tistega strokovnega področja, ki ga obravnavamo v naši diplomski nalogi. Na to je seveda to gradivo potrebno preučiti, prebrati in vidimo, da imamo nekako različne nivoje branja oziroma seznanjanja z gradivom. Potem moramo seveda te informacije, to gradivo, ki smo ga zbrali, urediti in preliti v nek načrt pisanja. Ta načrt pisanja se stojko imenuje tudi dispozicija. Na to sledi faza pisanja besedila, kjer se moramo postaviti v vlogo bodočega bralca in se vprašati dejansko, komu je besedilo namenjeno in zakaj ga pišemo. Kaj želimo posredovati, katere informacije, na kakšnem nivoju in tako naprej. In še enkrat, rezervirati si moramo dovolj dolge časovne bloke, kajti le neprekinjeno pisanje, koncentracija daje nek skladen in enovit slog besedila. No, potem je seveda, kot sem že prej omenil, ocenjevanje sestavka, se pravi, da prebiramo, dopolnjujemo, pa tudi črtamo določene dele besedila. Po potrebi damo besedilo tudi jezikovno lektorirati. Naš mentor bo pa predvsem poskrbel za vsebinsko recenzijo, da bo po strokovni vsebinski plati vse tako, kot je treba. No, nekje tukaj vmes seveda moramo, vse pri diplomah na naši fakulteti, še
opraviti eksperimentalni del diplomskega dela, se pravi nekaj sprogramirati, nekaj implementirati in tako naprej, in seveda potem tudi rezultate tega vključiti v ta pisni del diplome. Kakšna je tipična struktura strokovnega besedila? Seveda vsako strokovno besedilo ima nek naslov, imena avtorjev, v tem primeru pri diplomah navedemo seveda ime kandidata, ime njegovega mentorja, še ime morebitnega somentorja, vse kontaktne podatke. Strokovna besedila imajo vedno potem tudi nek kratek povzetek. Za povzetek je značilno, da je to samostojno besedilo, ki se velikokrat pojavi ločeno od glavnega besedila, zato mora nekako res povsem samostojno povzeti celotno vsebino in recimo ugotovitve te diplomske naloge. Iz podobnega namena je potrebno navesti tudi ključne besede, ki so namenjene iskanju vsebin med množico strokovnih besedil. Nato sledi samo besedilo, ki je razdeljeno na posamezna poglavja. Značilno je prvo uvodno poglavje, ki naj bi uvedlo bralca v tematiko besedila, razložilo namen besedila, predvsem pa nekako umestilo vsebino v neko širšo strokovno področje. Velikokrat tu navajamo tudi sorodna dela in podobno, ali pa neke standardne rešitve, ki veljajo za to vsebino, v kateri govori diplomsko delo. Na to sledijo posamezna poglavja, ki naj tvorijo neke zaokrožene celote, in tudi poglavja se lahko po potrebi še nadalje členijo na podpoglavja. Na bolj podrobne členitve, vsaj pri diplomskih nalogah, običajno ne posegamo. Zadnje poglavje, vsebinsko, je zaključek, kjer še enkrat izpostavimo glavne rezultate in ugotovitve. Tu je povsem običajno, da se ponovijo določene misli in tako naprej, da še bolj nekako ostanejo v spominu, v glavi bralca. No, povsem na koncu podamo tudi seznam literature, se pravi vseh virov, na katere smo pri svojem delu, smo se pri svojem delu opirali. Tako da iskanje referenc in virov je pri pisanju diplomskega dela oziroma kakršnekoli strokovnega besedila ima zelo pomembno vlogo. In čeprav danes v dobi interneta, svetovnega spleta, se je ta naloga izjemno poenostavila in pohitrila, pa je kljub temu pomembno, da nekako začnemo pristopati k iskanju virov na sistematičen način, kar pomeni, da najprej začnemo z iskanjem virov na lokalni ravni. V našem primeru je lokalna raven naša fakulteta oziroma v drugi stopnji Slovenija oziroma viri v slovenskem jeziku, in na srečo na naši fakulteti že vsaj desetletje ali pa dve vse diplome arhiviramo na svojih spletnih straneh, tako da lahko pogledamo, kakšne diplome so bile pri nas že narejene. Ta pregled nam lahko v veliki meri tudi pomaga pri izbiri mentorja. Poleg tega pa je
pametno pogledati tudi osebne strani naših učiteljev, da bi ugotovili, s kakšnim raziskovalnim področjem se pravzaprav ukvarjajo, kakšne članke so objavili in tako naprej. Tu sta najpomembnejša spletna vira Hobis, to je slovenski nacionalni portal za znanstvene reference, se pravi reference slovenskih raziskovalcev, in pa Google učenjak. Seveda je pametno obiskati tudi knjižnico naše fakultete, kjer so na policah prosto dostopne neke, rekel, temeljne knjige določenih področij, pa tudi slovarji in tako naprej. Iz sami vemo, da spletne strani nastanejo, ugašajo, se spreminjajo lahko kadarkoli in zato niso spletne strani same po sebi zanesljiv vir. Poiskati moramo ustrezne, tako imenovane arhivske publikacije, to so objavljeni članki v revijah, na strokovnih znanstvenih konferencah in tako naprej, se pravi viri, ki so šli skozi neko verifikacijo, bodi si skozi nek zagovor, skozi sito neke komisije, skozi sito nekega recenziranja in tako naprej. In ti viri potem običajno, ko so enkrat objavljeni, seveda tudi na internetu, se ne spreminjajo več. Ker bomo pri našem pisanju uporabljali LaTeX okolje, si na hitro oglejmo, kako naredimo spisek literature v LaTeXu. V izvornem besedilu se na določeno referenco sklicujemo z ukazom cite. Vsake referenci damo seveda neko simbolično ime in ko to izvorno besedilo prevedemo, se v oblikovanem besedilu potem na ustreznem mestu pojavi, če uporabljamo ta stil citiranja, ki je običajen na področju računalništva in tehnike, se na ustreznem mestu pojavi številka v oglatih oklepajih. Ta številka pomeni zaporedno številko v spisku literature in ta spisek literature, ki ga umestimo običajno na koncu besedila, ta spisek literature uporablja okolje The Bibliography in na tem primeru vidimo, na primer, kako se navaja neka diplomska naloga narejena na naši fakulteti. Še nekaj besed o jezikovnem stilu v strokovnih tekstih, strokovnih besedilih. Za razliko od drugih zvrsti besedil, kot so umetniška, v strokovnih besedilih uporabljamo enostaven, vrednostno nevtralen in razumljiv jezik. Običajno pišemo v prvi osebi množine, redkeje edine, čeprav smo samo en avtor, kar je nekako običajno pri diplomskih nalogah. Uporabljamo kratke in jedrnate stavke, tako da so misli čim bolj razumljive. Izogibamo se raznih fraz. Predvsem je pa zelo pomembno, da za določen pojem vedno uporabljamo isto besedo. Vemo, da recimo v leposlovju se kaže bogatstvo besednega zaklada ravno v tem, da za isto stvar velikokrat uporabljamo različne besede. V primeru v strokovnih tekstih
bi pa to lahko povzročilo dvom, ali gre dejansko za isti pojem ali ne. Kot sem že omenil, velikokrat moramo poiskati ustrezen slovenski izraz in če gre za še neuveljavljeno slovenski prevod, potem takrat, ko ta izraz, ko to slovensko besedo prvič uporabimo, v oklepaj zapišemo tudi ustrezni izraz v angleščini. Na voljo imamo kar nekaj spletnih slovarjev za področje računalništva in informatike. Na voljo imamo tudi razne programe za kontrolo pravopisa, kot je Besana. Predvsem pa je pomembno, da vsako trditev jasno podpremo za neko referenco. Zelo pomembno, oziroma vedno bolj pomembno v sodobnem svetu, je vključevanje slikovnega gradiva. S tem tudi pri strokovnih besedilih povečamo našo sporočilnost, saj razne tabele, grafi, diagrami poteka, organizacijski diagrami, časovni trakovi, zemljevidi, fotografije in tako naprej olajšajo razumevanje in skrajšajo čas razumevanja nekega področja. S tem se ukvarja področje vizualizacije informacij in dejansko zaradi nove tehnologije postaja vedno enostavneje zajeti, obdelati in tudi posredovati slikovne informacije. Pomembno je, da so te ilustracije dovolj velike, da so berljive, da imajo dovolj prostora med besedilom. Tu se ravno pri slikovnem gradivu se velikokrat pokaže ta tendenca, da si neko stvar sposodimo iz nekega drugega besedila po principu cut-paste, vendar če že prekopiramo posamezno sliko, posebej poudarjam posamezno sliko od drugod, potem moramo nujno navesti vir, odkoder smo tako sliko prekopirali. Hvala lepa za danes.